predno, čist zares začneva, bi ti pa dala za popotnico enih 10, niso ravno pravila, ampak nekih, bom rekla, usmeritev, ki upam, da ti bojo olajšale celotno pot skozi prebijanje, skozi teh 8 oziroma 9 korakov. Torej, 10 smernic. Kot prvo sem tukaj si zapisala, ni čudežnih formul, je samo enoten proces. To pomeni, da v bistvu velikokrat ljudje iščemo neke, bom rekla, neke rešitve v smislu nekih čudežnih formul, ki nas bojo odrešile, ki bojo naredile čudežen preboj in tako naprej. Tega ni. Okej, v online biznisu obstaja nek enoten proces, ki pomeni, kako se tega online biznisa lotevamo. Ni dosti drugačen od klasičnega biznisa, še vedno imamo vse, bom rekla, osnovne biznis zadeve enake, vendar pa so, bom rekla, določene stvari, ki so majčkeno bolj specifične za online biznis. V osnovi pa pomeni, imamo en enoten proces in čez ta proces vas pravzaprav popeljem. Tukaj tudi želim predvsem odvzeti to breme, kar pomeni, da če naredite eno stvar mogoče malo manj perfektno, ne pomeni, da bo zaradi tega biznis propadel ali karkoli, ali pa da zaradi tega stvari ne bojo delovale, ne. Torej, ni čudežnih formul, je enoten proces, v katerem pač potem ti najdeš svojo pot. In ravno to je potem druga točka, in sicer, kar jaz povem, ni zlata resnica, ne, okej. Vse, kar vam dajem, so zgolj in samo usmeritve. Kako se lotiti, kako narediti. Tako kot prejšnja točka, da ni čudežnih formul, tudi to, da boste naredili, če boš naredil čisto vse po pikici, po planu, tako kot sem jaz rekla, ne pomeni, da bo nujno zdaj pa to zate delovalo. Zate bojo stvari delovale najbolj takrat, ko jih boš naredil na svoj način, na tak način, da je to usklajeno s tabo in da je v bistvu res tvoje. Torej, jaz temu rečem, da moraš iskati to svojo pot. Torej, jaz te peljem po tej neki poti, dam osnovne usmeritve, kako sploh začeti, ti pa iščeš svojo pot. In točno to pomeni, da v bistvu včasih bo prišlo do točke, ko boš ugotovil, da recimo neka stvar, ki sem ti jo rekla, da jo naredi, ne bo mogoče čisto najbolj usklajena s tabo. In takrat je v bistvu treba bom rekla, malo pobrskati po samem sebi, kaj je tisto, kar te pravzaprav v tisti točki omejuje, zakaj ti to ne gre. Tako da tukaj sem pač seveda na voljo, bodisi na teh govorilnih oziroma pogovornih urah, bodisi prek suporta v spletnem hubu, v e-dogodek-si spletnem hubu. Skratka, da pomagamo najti ustreznejšo rešitev zate. Je to tako, da vsaka stvar, ki jo dam, je neka začetna podlaga, nekaj za to, da sploh te spravim v akcijo, da začneš delati, da imaš neko, bom rekla, podlago, kaj se sploh lotiti v tistem momentu. Potem pa, če ugotoviš, da neka stvar ni usklajena s tabo, ne obupati, tudi ni nujno takoj vztrajati, bom rekla, na tisti poti, mislim točno tako, kakor sem rekla, ampak iščemo dodatno rešitev. Okej, tretja stvar. Ni težko, ker bi bilo naporno, ampak ker še ne znaš. Okej, velikokrat boš prišel do točke, zlasti pri tehničnih zadevah, ko se bo zdelo, da je naporno, pa zahtevno, pa težko, pa ne vem kaj. To je zato, ker je v tistem trenutku to zate novo. Ko prvič pišeš, ne vem, prodajno stran, ko prvič sestavljaš e-mail, ko prvič postavljaš spletni tečaj ali pa karkoli. Ja, je težko, zato ker je to prvič. Jaz tukaj dam velikokrat primerjavo s tem, da ko smo mi začeli z nalivnikom pisane črke pisati v, ne vem, drugem ali katerem razredu, nas je tudi roka bolela, pa je bilo težko, pa rabili smo ful veliko časa. Danes, 20, 30 let kasneje, 40 let kasneje, nam je pa to samo po sebi umevno, ne, da znamo tiste pisane črke napisati, da na hitrico nakracamo. Zakaj? Zato, ker to toliko časa že počnemo. Tako da, ko si v tisti fazi, da se ti zazdi naporno, se je treba samo pomiriti, da to ne bo ves čas vedno tako naporno, ampak je naporno mogoče v tistem momentu, ko je to zate prvič. Okej? Četrta. Ni zahteven online biznis, ampak je zahtevno to, da je treba veliko odločitev sprejeti. Ne? Mi že tako vsak dan sprejmemo, ne vem, bojda več tisoč odločitev, od tega, kaj bomo jedli za zajtrk, do tega, kaj se bomo oblekli, do tega, kaj bomo skuhali tisti dan za kosilo, do tega, ali bomo kupili sirovo štručko ali pletenico v trgovini ali pa karkoli, ne. Skratka, že tako je veliko odločitev.
In potem pridemo še s tem online biznisom, kjer se je treba odločiti, a se boš snemal po koncu, a se boš snemal leže, ali boš naredil story, ali boš naredil mogoče kar v živo šov, ali boš mogoče skratka, ne. In potem vsaka ta odločitev je dodatno breme. Tako da tukaj se je treba res zavedati tega, da ni online biznis sam po sebi težek pa zahteven, ampak je tisto, kar je zahtevno, so odločitve. In teh odločitev je v prvi fazi zelo veliko. Torej, ko bomo mi gradili, ko bo šel zdaj čez to pot, da gradiš ta prodajni, spletni prodajni ekosistem, bo veliko odločitev, velikokrat boš na razpotju, da boš mogel se odločiti ali A, B ali pa še celo C, ne. In to je tisto, kar zna biti utrujajoče. Tako da takrat je treba samo znati sprejeti, se zavedati, ok, v redu, gre samo za odločitev, gre za to, da se moram zdajle odločiti. Naj še enkrat spomnim na tisto, da ni čudežnih formul, v smislu, tudi če se ne moreš se odločiti napačno, gre samo za to, kaj je v tistem momentu mogoče s tabo bolj usklajeno. Bo naporno mogoče tudi za izvesti v tistem momentu, če se spomnimo na točko 3, ni naporno, ker bi bilo naporno, ampak ker še ne znaš. Dlje časa, ko te stvari delaš, več stvari, ko si že sprejel odločitev, več stvari, ko imaš poštimanih, zato ker si pač neke določene odločitve že sprejel, lažje je. In moj cilj je tukaj ravno to, da v tej fazi, ko tole gradimo, probamo čim več teh odločitev sprejeti, zato da potem, ko smo v fazi aktivne prodaje, to je tisto, kar bomo delali v 6., 7. in 8. koraku, da se res lahko posvetimo prodaji in temu, da damo, bom rekla, predamo svoja sporočila, ne pa, da se še ukvarjamo z odločitvami, bomo snemali po koncu ali pa že, ne. Skratka, do tiste faze želimo imeti stvari poštimane. 5. točka je, ko delaš tehnične stvari, skušaj biti čim bolj v kreativi. Okej? Vem, da so tehnične stvari včasih zoprne, ne, smo rekli, niso težke, ker bi bilo naporno, ampak zato, ker jih še ne znamo. Vendar pa, tako kot sem rekla, bomo delali večinoma najprej na papirju, najprej bomo rekla tako strateško zastavili zadeve in takrat je pomembno, da si v tem kreativnem duhu. Ker če se teh stvari tehničnih lotiš tako, da prideš pa rečeš, bog, zdajle moram pa narediti nekaj tehničnega, to je težko, to je naporno, to mi bo vzelo ful časa, to ne vem, ne morem, ne znam, skratka, če pridem s tem negativnim feelingom, s tem občutkom, da je to vse skupaj težko in naporno in da se ne da, potem točno tako tudi bo. Okej? Jaz bom res poskrbela, tako kot sem rekla, v večini stvari bomo tudi v tehnični fazi, v tehničnem delu bili najprej na papirju in takrat je pomembno, da čeprav se bo zazdelo, ja, okej, je, kako ne rečem, je tehnična stvar, ampak dajmo to, bom rekla, vsem probati biti v tistem, kako rečem, v tem kreativnem duhu, okej. Bom pri teh tehničnih zadevah, se bomo dotaknili tudi še kar nekaj orodij, ki vam jih bom predala v tem kontekstu, kako še lažje v bistvu preiti, oziroma kako lažje zaobvladati ta čas in vse te zadeve, kadar rata naporno oziroma kadar se nam zdi, da se nam ne da ali pa kaj takega, no, ampak prvi korak je pa ta pravi duh, ne, da pridemo z enim takim pozitivnim namenom, in da smo pozitivni in kreativni. Okej? 6. stvar, online biznis je kot kmetovanje. Torej, kot kmetovanje. Vemo, kmet posadi ali pa vrtnarjenje, no, če nam je bližje. Vemo, posadimo tistole seme, ga zakopljemo v zemljo in potem čakamo, da skali, počakamo, da v bistvu moramo čakati, da ven požene tale rastlinica in čakamo, da zraste in jo negujemo in tako naprej. Stvari v online biznisu, ljudje imajo včasih perspektivo, oziroma rekla, nekako predvidevajo, da zato, ker smo online, ker stvari v online majčkeno so lažje dostopne, hitreje se naredi, ne, imajo potem tudi občutek, da zaradi tega bojo tudi rezultati dosti hitreje prišli, ne. V tem smislu bomo dali zdaj eno objavo, da imamo neki spletni tečaj ali pa da imamo neki program ali pa delavnico in jutri bo to zapolnjeno. Ne, in potem pač ugotovimo, da v resnici to ne gre tako, ne. Jaz se včasih pohecam pa rečem, če bi stvari tudi v online biznisu delovale tako viralno, ne, kot se včasih ljudje predstavljajo oziroma kot se včasih celo bojijo, da bojo preveč viralne, bi bila jaz že zdavnaj milijonarka, ne. Skratka, tudi v online biznisu so stvari, ki jih je potrebno narediti in vzamejo čas. Tako da to kmetovanje, to je meni ena prispodoba, ki mi, bom rekla, pomaga ohranjati, bom rekla, ta pozitivni aspekt
Skratka, ko danes zasadim seme, moram počakati, da to seme prebije tisto lupinico, skratka, včasih pač to traja nekaj časa in potem počasi to seme klije in počasi pokuka ven in potem ga moram še negovati, ne, zaščititi pred točo, redno zalivati, pogledati, da ima dosti sonca in tako naprej, ne. Skratka, naj bo to, bom rekla, neka taka prispodoba, da se stvari ne zgodijo čez noč in da predvsem ne iti takrat, ko mi seme posadimo, pa če še 2 ali pa 3 dni nič ne kaže se, iti pa brskati pa to vse spet prerešetati, ne, ker potem smo takrat uničili tisto naše seme, no. Tako da upam, da ta prispodoba, no, naj ostane s tabo v mislih ves čas, ko gradiš ta online biznis. 7, tukaj spodaj imam zapisane, če hočeš avtentičen biznis, daj v biznis sebe. Okay? Kaj zdaj to pomeni? Tukaj velikokrat vidim, ko ljudje iščejo zunanjo, pa ne podporo, ampak zunanje odločitve. Iščejo odločitev, ali naredim to, ali naredim tisto, in to iščejo pri nekom tretjem. Če želiš, da je ta biznis tvoj, da je usklajen s tabo, mora tudi odločitev in, bom rekla, vse te zadeve prihajati iz tebe. Tukaj dostikrat meni osebno včasih pomaga, da samo sebe vprašam, da se sama s sabo pogovorim. Kaj jaz čutim v telesu, kaj je takrat usklajeno z mano. Zdaj tukaj dostikrat pride prav, če poznate svoj human design, če veste, kateri tip po human designu ste in kaj je tisto, kar vam pomaga pri odločitvah, je dostikrat lahko to, v bistvu, bom rekla, uporabite. Jaz recimo sem generator, kar pomeni, da recimo rabim nekako v telesu začutiti, v želodcu, po domače začutiti, ali je to usklajeno z mano ali ni. Takrat se jaz enostavno vstanem, rečem, dej Maruša, a se tebi to zdi, kaj je tisti gut feeling, ne, feeling, občutek v želodcu, v telesu, a je to nekaj, kar me pritegne ali ne. Zdaj vi veste, če se nekaj drugega, če si nek drug tip človeka, ali pa če pač poznaš svoj način odločanja, tukaj zelo veliko pomaga to, da znamo pač prisluhniti tej svoji intuiciji pa svojemu telesu, ne. Da ni to zdaj odločitev, ker še enkrat poudarjam, če želimo, da je to naš biznis, je treba dati nas noter. Isto podobna zadeva, pač se tukaj dotika mogoče tudi te umetne inteligence, vsega tega. Ja, tudi jaz sama se poslužujem tega, da mi umetna inteligenca kakšno stvar pomaga narediti, ampak še zmeraj, če želim dati svoj glas noter, če želim, da mene ljudje začutijo, moram dati svoje čustva, svoje poglede. Tudi teh stvari se bomo še majčkeno dotaknili, teh bolj iz energijskega vidika, predvsem tam pri pisanju in oblikovanju naših sporočil, ker tam je tisto, kjer lahko mi damo res, bom rekla, tisto naše bistvo, naš bit noter v te zadeve. Okay? 8, naj bo tvoje naročilo trdno tudi v online biznisu. Tukaj se velikokrat jaz poslužujem prispodobe naročanja špagetov. Gremo v restavracijo, naročimo natakarju, da bi radi imeli špagete za večerjo in on odnese to naročilo v kuhinjo, kuharji začnejo pripravljati in potem se nam zdi kar nekaj časa, potem se pa malo premislimo, pa rečemo, ne bi špagetov, bi pa rajši mogoče rižoto. Pokličemo natakarju rečemo, veste kaj, bi mi pa rajši rižoto. In on gre v kuhinjo, kjer so špageti že skoraj pripravljeni, ampak kjer smo se mi premislili, da bo on tudi pač oddal naše naročilo in rekel, dajte pripraviti zdaj rižoto. In se pripravlja rižota. In potem pride rižota in mi rečemo, mogoče bi pa jaz tole rižoto majčkeno drugače ali pa kaj takega in jo zavrnemo in tako naprej. Kar pomeni, od tam, ko smo mi oddali naše naročilo, pa do takrat, da se je ta krožnik zmanifestiral in dejansko pojavil na naši mizi in da dejansko od tega lahko že začnemo uživati, se je ta čas podaljšal samo zaradi tega, ker mi nismo bili dovolj trdni v našem naročilu. Torej, ko smo oddali naročilo za špagete, smo si še 2krat premislili in čeprav so bili špageti, so se tamle v kuhinji, ki je lahko prispodoba vesolja oziroma karkoli je že tista inštanca, v katero verjameš, ne, so se stvari že pripravljale in vrtele, mi smo se pa premislili in potem teh špagetov ni bilo, ne. Tako da tukaj, bom rekla, bolj ta vidik manifestiranja, za stvari, ko jih oddamo, dajmo se uskladiti in zaupati, ne, to je malo zdaj v povezavi s tisto rastlinico in kmetovanjem, dajmo zaupati, da se tam nekje v zemlji oziroma konkretno v kuhinji že stvari odvijajo. Ker večkrat, ko smo premislili, pa verjemite, to je moja zgodba,
večkrat, ko zamenjamo smer, vsakič se nekaj potem, bom rekla, začne odvijati od začetka na novo. In samo pač podaljša ta čas manifestiranja. 9. Orodja in platforme ne naredijo online biznisa. Online biznis narediš ti. Okay? Tukaj velikrat vidim ljudi, ki pridejo do mene, pa rečejo, katero platformo naj izberem, da bom lahko biznis imel. Lej, na začetku imaš lahko v bistvu samo, ne vem, spletno stran, pa še to eno čisto preprosto, pa email marketing sistem brezplačen. Okay? Pa boš lahko iz tega ustvaril velik biznis. Lahko večji biznis kot nekdo, ki je kupil platformo, ki je, ne vem, 120 ali pa 150 evrov na mesec, pa omogoča ne vem kaj še vse. Ne? Ker ni poanta v platformi, ampak je poanta v tem, kako znaš ti to platformo izkoristiti, predvsem pa kako znaš ti zasnovati ta svoj online biznis. Tudi čez ta proces, skozi katerega te peljem, je pravzaprav ravno ta proces, da ti znaš to narediti, ne glede na platformo. Okay? Pač seveda bomo pač neke določene platforme in orodja potrebujemo, ampak želim predvsem usmeriti to razmišljanje, da če nimaš platforme za 200 evrov na mesec, ne pomeni, da boš zdaj lahko, da boš zaradi tega slabše delal biznis ali pa da bo zaradi tega bojo slabši rezultati ali pa karkoli. Ne? Skratka, platforme in orodja niso tisto, kar naredi biznis, ampak si ti tisti, ki ga naredi. In še 10. stvar, čist zadnja, pri gradnji online biznisa upoštevaj biznis cikel 2 let. Ja? Okay, kaj zdaj to pomeni? To pomeni, da v bistvu, sem že prej rekla, stvari niso tako viralne, kot se nam zdi, ne, da so. To pomeni, pač praksa mi je pokazala, da nekje na 2 leti, da en biznis, ko ga delamo, ga gradimo nekje za obdobje 1 do 2 leti, bolj 2 kot 1. No. In po 2 letih v bistvu mi zrastemo, bom rekla v smislu zrastemo, tako da se tudi mi kot mentori, izobraževalci, coachi, naučimo novih stvari, uvidimo majčkeno bolj mogoče probleme oziroma ne probleme, ampak pač te želje naših strank in tako naprej, potrebe naših strank. Trg se mogoče spremeni, v smislu pač neke druge potrebe pridejo na trgu, trendi se mogoče malo spremenijo in tako naprej. Ne. Skratka, to, kar želim poudariti, je to. Prvi 2 vidika sta zdaj tukaj. Prvi vidik je to, da ne razmišljaj, ko gradiš zadeve, ne razmišljaj, česa ti še ne znaš, pa kako bi bilo fino to, da bi bil danes na točki, kjer boš sicer čez 10 let. Delaj s tistim, kar imaš v tem momentu, s tistim, kar znaš v tem momentu in ne razmišljaj, česa zdaj nimaš, pa bi bilo fino imeti. Ne. Tudi ne razmišljaj o tem, tukaj je dostikrat tudi ta varianta, da se ne moreš primerjati z nekom, ki je 10 let naprej pred tabo. Ali pa ne vem, 5 let naprej pred tabo. Ne. Ma čist druge, šel je že čez vse te procese in notranje in zunanje, vzpostavljene ima zadeve in tako naprej. Skratka, ne moreš biti na istem. Druga stvar pa to, da ne obupaj prehitro. Ne. V tem kontekstu, pač malo se naveže na tiste špagete, po drugi strani pa v tem kontekstu, da stvari rabijo čas, da se odvijajo. V smislu, recimo mi rabimo, ne vem, mogoče 2, 3, 4 mesece, da vzpostavimo neke osnovne procese, da ne vem, poštimamo, ne vem, spletno stran, produkte, gor dol, vse te stvari. Potem začnemo en produkt prodajati. In potem ga recimo enkrat, dvakrat, recimo če nek voden program, ga enkrat, dvakrat izpeljemo. Ali pa recimo naredimo 1, 2 kampanji, recimo. Ne? In se takrat v tem procesu še dodatno naučimo stvari, izboljšamo, popilimo, gremo še enkrat. In včasih traja tudi po pol leta in več, da se v bistvu nek produkt sploh prime, da ga sploh ljudje spoznajo, da sploh vejo, da tam je. Ne? Prve parkrat, ko naredimo, ne vem, mogoče neko kampanjo, ljudje sploh ne bojo opazili ali pa zaznali, da mi nekaj ponujamo. Tako da v bistvu, ko mi delamo, daj v mislih, da gradiš, dejansko si predstavljaj, kot da gradiš zdaj en tak svoj mini biznis za naslednji 2 leti. Torej, prvi rezultati bojo že vmes, ampak želimo pa v bistvu nekaj, kar bo trdno stalo vsaj 2 leti. Ne, to pravi, ne vem, smo 3-4 mesece nekaj razvijali, pripravljali, in potem bomo, ne vem, leto pa pol intenzivno delali na tem, da to čim bolj spromoviramo, da to izvajamo, da to pilimo, izboljšujemo in potem seveda po enih 2 letih ali pa celo mogoče 3, pridemo do točke, ko rečemo, aha, ok, zdaj bi pa to mogoče majčkeno v drugačno smer šel ali pa drugače obrnil in tako naprej. Ne pa že po 2-3 mesecih obupati pa reči, tole pa ne deluje. 2-3 mesece so pravzaprav šele štartna pozicija za naš ta 2-letni cikel. Evo,
Tole upam, da se boš spomnil večkrat tekom tega delovanja, tekom tega procesa, skozi katerega gremo. Včasih bom še tudi sama spomnila, da mogoče kakšna stvar se treba spomniti teh 10 smernic, da bojo stvari, bom rekla, čim lažje in čim bolj lahkotno tekle.